Sag žabunni kraljevič, če se važi, napihuje, in krtina še ni grič, če nad poljem se vzdiguje. Vsak pisun še ni poet, če neumne verze kuje, ni vsak grajski stolp zaklet, če v njem praznič vzdihuje. Vsak otrok ni pridanič, če po lužah se prevrača, vsaka brv ni mostič, vse kar teče, ni pijača. Če vsak jur bi bil zelen, jurji bi zeleneli, če bi lopov bil pošten, ne bi kifelcev imeli. Ale eden jur je tak, da ne mara zelenjave, spremeni se, reče kvak, in že pride do zmešnjave. Ale eden jur je tak, da ne mara zelenjave, spremeni se, reče kvak, in že pride do zabave. V velikem bloku na Tržaški cesti stanuje Jure. Deček, ki je spomladi praznoval svoj peti rojstni dan in navadno nosi kavbojke brez naramnic. Jureta imata najrajši očka in mamica, še malo bolj pa teta Otilija. Teta Otilija nikoli ne vleče Jureta za ušesa, čeprav so zelo velika. Kadar Jure recimo dela dež iz koruznega zdroba ali z lokom strelja po dnevni sobi, teta Otilija zamiži in zapre kuhinska vrata, da ga ne bi gledala. Tako je z Juretom vse v najlepšem redu. Nekega dne pa se mu je vseeno primerilo nekaj, za kar človek ne bi mogel reči, da je bilo v najlepšem redu. Nekaj nenavadnega, zaradi česar bi mu lahko rekli tudi Jure kvak, kvak. Takole je bilo. Jure! Ah, ta otrok, nekje se že spet potepa. Tako dobro juho sem skuhala, njega pa od nikoder. Jure! Jure! Že grem! Pohiti, kosilo te čaka, ohladilo se bo. Sem že tu, teta Otilija. Pa, kako umazan. Spet si skakal po lužah, kaj? Ko pa je to najlepša stvar na svetu. A ti nikoli nisi čefotala po njih? Ne, nikoli. No, mogoče pa kdaj. Hitro si umi roke in k mizi. Juha je že na krožniku. Juha? Kakšna pa? Dobra zelenjavna, s korenčkom, pa malo kolerabe. Že spet ta zelenjava. No, le nič se ne zmrduj, to je samo zdravje, le pridno jej. Teto Otilija. No, kaj je že spet? Žejen sem. Saj te juha tudi odžeja. Kje pa? Daj mi kozarec vode, lepo prosim. Prav. Ampak napolnila ti ga bom le do polovice. Temu fantu ne morem nikoli ničesar odreči. Na, to imaš. Pa ne nalivaj se preveč. Žlica juhe, požirek vode, še en korenček, požirek vode, vode. Jure, poglej! Juha je še poln krožnik, kozarec pa je že prazen.
Se se boš spremenil v žabo, če se boš tako nalival z vodo. Če se nalival boš z vodo, boš krota, boš krota. Teta Otilija pa bo sirota, sirota. Če se nalival boš z vodo, boš rega, boš rega. Kaj z dvoživko naj počne, Otilijo bega. Če se nalival boš z vodo, boš žava, boš žava. In teto bodo zmerjali Baraba, Baraba. A Jure je počasi srebal juho, za vsak korenčkov kolobar je napravil požirek vode, stenska ura pa je tekla. Počasi so postajala Juretova ušesa zmeraj bolj zelena. Potem se je zelena barva razlezla še po obrazu in naenkrat so počile kavbojke. Iz njih pa se je prikazal napet zelen trebušček. Kaj delaš, Jure? Skočil bom na mizo. Na mizo? Se ti je zmešalo, Jožešna? Ježešna, sej to ni Jure, sej to ni Jure, to je prava zelena žaba. Res se je spremenil žabo, Ježešna, kaj naj storim, kaj naj storim. Kdo ima zelena ušesa, komu rastejo plavuti, kdo brez klač se v vodi stresa, komu se ni treba obuti. Se razlega, se razlega. Kdo si rad privošči muho, komu všeč je v blatni mlaki, kdo sovraži vročo juho, koga ljubijo oblaki. Se razlega, se razlega, se razlega. A nič ni pomagalo. Jure je postal žaba in pika. Skakal je po kuhinji in kvakal in regal. Teta Otilija pa je bila vsa zmedena. Kaj naj storim, kaj naj storim, naj izhlapim. Se izgubim, naj še živim, se umorim, naj se še jaz v kaj spremenim. Kaj naj storim, kaj naj storim? Kvak, rega, kvak. Kaj naj storim, joj, kaj naj storim? Kvak, kvak, rega, rega. Jure, moj zlati fant, joj. Pravljice, ja, spominjam se pravljic, ki sem jih nekoč brala. V njih je pisalo, kako so se zakleti kraljeviči spreminjali v žabe. Nekaj podobnega se je zgodilo z Juretom. Ja, ja, kot v tistih pravljicah o kraljevičih in kraljičnah. Rega, kvak, rega, rega, kvak. Da, nas da je skočil že v pomivalno korito. Že vem, postati moram dobrosrčna pastirica, ki bo rešila začaranega Jureta. Vem, da nisi navadna žaba, Jure začarani. Vem, tako kot mi bije srce v prsih, da si zakleti kraljevič. Zato povej, kako naj te rešim. Ne kuhaj več zelenjavne juhe. Ustavi se mi v grlu in noče v želodec. Rega, kvak, kvak. Vse bom storila, kar mi ukažeš, Jure začarani. Samo postani spet Jure.
ne bom mogel postati to, kar si želi tvoje dobro srce, dokler tvoje roke ne opravijo treh dobrih dejanj, rega kvak. Katera so ta dobra dejanja, lepo te prosim, povej, da jih hitro opravim, sicer bo prej ura dve, takrat pa se iz službe vrneta očka in mama. Joj, kaj me je zadelo, nesrečnico. Naredi tri dobra dejanja, drugače ostal bom žabon. Brž juho popi, brez čakanja, drugače ostal bom žabon. Kup jagod od tukaj do Kranja, pripravi, če ne bom žabon. Hrib smetane, brez godrnjanja, drugače ostal bom žabon. Odnesi me v lužo, brez pranja, drugače ostal bom žabon. Pardon. Najprej rega kvak, stepi smeteno iz hladilnika, rega kvak. Že grem. Kaj naj še naredim? Na to vzemi jagode in jih potresi sladkorjem. Ampak... Kvak! Seveda, takoj. Samo, ali boš potem spet jure? Rega kvak. Ali ne znaš teti do tri? Juj, saj res. Katero pa je tretje dobro delo? No, hitro povej. Nesi me v lužo na dvorišču in me pusti tam, dokler ne opraviš prvih dveh dobrih del. Rega kvak. Ježeš, na kako naj te pustim sredi luže? Umazal se boš in lahko dobiš še nahod. Ah, saj sem vedel. Nisi dovolj pogumna. Moral bom ostati to, kar sem, dokler se narodi pogumnejša teta od tebe. Kvak! A, to pa ne! Ne, to pa ne! Srce tete Otilije je čisto zares zatrepetalo. Brez besed je rahlo prijela Jureta začaranega, ga štupo ramo odnesla na dvorišče in ga tam postavila v največjo lužo, kar jih je bilo. Potem je brž stekla v kuhinjo, stepla do pike vso smetano in jo stresla na zvrhano skledo posladkanih jagod. Videti so bile kakor zasnežena gora, če si jih gledal bolj oddaleč. Skledo je postavila na mizo in stekla po Jureta začaranega. Blatnega in popackanega do velikih ušes je spotoma v kopalnici umila, potem pa ga je zmagoslavno posadila za mizo k zvrhani skledi. Vidiš, moj Jure začarani, vsa dobra dejanja sem opravila. Dovolila sem ti čofotati po lužah, stepla sem vso smetano, ki je bila v hladilniku, in vse jagode posula sladkorjem. No, daj, ne bodi več začaran. Kvak, kako sladke so jagode. In še smetana. Ni boljše sladice. Zdaj se bom spet očaral. Oh, kako sem srečna. Ne moreš si misliti. Lejej, Jure, lejej, naj ti res tekne. In verjemite, da mu je zelo teknilo. Zgodba nam je razodela. Kdor je slon, ta ni čebela. Jure pa postane žaba, če ga čaka koleraba. Zgodba nas je naučila, kdor je pujs, ta ni kobila. Jure pa si zmisli vraga,
če ga čuva teta blaga. Zgodba nam je zamolčala, če sta očka mama dala Juretu, kar si zasluži. Ko sta ga dobila v luži, Juretu, kar si zasluži, ko sta ga dobila v luži.